Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Nocoj v studiju gostimo direktorico študijskega centra za narodno spravo, doktorico Andrejo Valič Zver. Dobrodošli v našem studiju. Pozdravljeni in hvala lepa za povabilo. Niste prvič, ampak tako obložena miza pa še ni bila v tem studiju, ko sva midva recimo delala intervjuke, ne? Res je, nisem prvič in sem zelo vesela, da je miza pravzaprav vsako leto bolj obložena, kar pomeni, da so delavci študijskega centra za narodno spravo dobro in veliko delamo, prinašamo v slovenski, pa tudi v evropski prostor, nova spoznanja, zgodovinske vede, torej na temelju novih virov, ki se praktično vsakodnevno odkrivajo, tako pisni kot ustni, ustvarjamo nove zgodbe, tako kot je za zgodovinsko vedo tudi prav, kajti temelji na tem, da je nikoli končana zgodba, neka veda, ki pravzaprav mora nenehno korakati naprej, ustvarjati nove podobe v preteklosti. Kot je dejal znani francoski zgodovinar Marc Bloch, preteklost je nekaj, česar ne moremo spremeniti, ampak naše vedenje, torej naše poznavanje preteklosti, se pa mora nenehno dopolnjevati in spreminjati. No in to še ni vse, ne? Ker je na mizi, kar ste ustvarili v teh letih delovanja, koliko publikacij je šlo? Zaenkrat jih je 21, v pripravi je 22, v dobrih 8 letih delovanja z 10 zgodovinarji, kar mislim, da je recimo v primerjavi z nekaterimi drugimi znanstveno-raziskovalnimi inštitucijami kar odličen izplen. Verjetno se je pa zgodilo tudi, pa zvrstilo veliko različnih predavanj. Ja, res je. Tako v samem centru kot širše po Sloveniji. Predavanja, okrogle mize, pogovori, različne predstavitve v medijih, recimo z Radio Ognjišče v vseh teh letih ustvarjamo oddajo Moja zgodba, v kateri objavljamo pričevanja, ki se jih je nabralo tudi že več kot 400. In se vsa so arhivirana. Tako, tako. Potem pa naše mednarodno delovanje, mi smo zelo vpeti v eno mrežo, ki je nastala na temelju evropske resolucije o spominu in zavesti, ki jo je Evropski parlament z veliko večino glasov potrdil v aprilu leta 2009. In ta evropska platforma, ki je bila ustanovljena leta 2011, živahno deluje, je izdala tudi že celo vrsto publikacij, razstave o totalitarizmu, so bile predstavljene v več kot 16 državah na svetu in ravno pred nekaj dnevi je bila v Evropskem parlamentu v Bruslu ena velika mednarodna konferenca, kajti mesto Bruselj se je odločilo, da v naslednjem letu postavi na enem eminentnem trgu med Evropskim parlamentom in Evropsko komisijo spomenik vsem žrtvam totalitarizma. Torej nekaj, kar se na nek način pripravlja tudi pri nas v Ljubljani že dolga leta, ampak sproža številne, bom rekla, mnoge tudi precej nespodobne odzive. Ker komunizem naj ne bi bil totalitarizem, ne? Po mnenju ja, nekateri seveda, nekateri bi najraje zanikali njegovo totalitarno naravo, ampak dejstva, kruta dejstva o desetinah milijonov pobitih, o žrtvah, ki so bile v koncentracijskih in delovnih taboriščih, o ljudeh, ki so izgubili vse, kar so imeli, svoje imetje, svoje dobro ime, o družinah, ki so bile uničene. Vse ta dejstva pa govorijo ali pa, če hočete, vpijo, kričijo sama zase. S tem, da se komunizem že zelo zgodaj začel, če se spomnimo v Rusiji, ne, v Sovjetski zvezi, pa potem nacizem, pa potem fašizem in če bi primerjali vse tri totalitarizme, je kaj bistvenih razlik med njimi po tudi število žrtev, število pobitih ali pa drugače zatiranih?
No, seveda, komunizem se je teoretsko pripravljal že z delovanjem Marksa in Engelsa v drugi polovici 19. stoletja in ko beremo tiste njune tekste, vidimo vse nastavke kasnejšega bolševizma, tako kot ste omenili, Leninovega, Stalinovega. Potem nastanek fašističnega gibanja v Italiji po prvi svetovni vojni in pa seveda rast nacionalnega socializma v Nemčiji, ki je bila seveda po prvi svetovni vojni zelo prizadeta in pravzaprav je imela, bom rekla, vse zgodovinske pogoje, da zraste nek tak zločinski totalitarni diktator, kot je bil recimo Adolf Hitler. Kar se pa žrtev tiče, seveda zdaj tukaj številke niso dokončne. Torej sem prepričana, da se bodo še odkrivali novi dokumenti, novi viri, ampak trenutno seveda velja, seveda ne samo v Evropi, tukaj imamo še komunizem, Mao komunizem na Kitajskem, polja smrti v Kambodži, ta režim rdečih kmerov, pa dan današnji režimi, kot je ta grozljivi režim v Severni Koreji, ne nazadnje tudi Venezuela je dober primer, kam pripeljejo takšne ideje, komunistične ali pa socialistične. Ne? Pa seveda ravno, pri nas, ne? V bližini, tako, pa tudi seveda, v Jugoslaviji. Ne? Cel diapazon teh režimov, ki so seveda povzročili, kot sem že dejala, na desetine milijonov žrtev, nekako za komunizem velja 100 milijonov, ampak sem prepričana, da jih je več. Ne? In da bodo naši gledalci tudi malce vedeli, ne, da jim govori ne samo učiteljica, ne, doktorica, ampak tudi zgodovinarka. Ne, pa avtorica recimo knjige Demos, slovenska osamosvojitev, ki sva jo že predstavila v tem studiju. Kako je šla vaša pot? Zakaj zgodovina? Ja, dobro vprašanje. Nekako mi je bila položena pravzaprav v zibelko, ker je bil moj oče prvi arheolog Gorenjskega muzeja v Kranju in je pač vsa družina nekako živela s to, bom rekla, njegovo arheološko kariero od izkopavanj na takih znamenitih najdiščih, kot je recimo Ajdna nad potoki, ki jo datirajo tja nekje v 4. stoletje po Kristusu, torej nekako pribežališče ljudi, ki so bežali v strahu za golo življenje pred tistimi hordami, ki so prihajale z vzhoda. Mi otroci in seveda tudi naša mama, ne, vsi smo nekako podpirali in sledili in to potem zraste s teboj. Jaz sem hotela biti najprej arheologinja, potem sem hotela biti pravnica, ampak potem me je zaneslo v zgodovino pa anglistiko in sem poučevala oboje v srednjih šolah v Kranju in potem, ko sem skupaj s kolegi organizirala kot predsednica Društva učiteljev zgodovine eno velik mednarodni projekt o človekovih pravicah in pouku zgodovine, seveda se je za mene odprlo nekako novo polje strokovne karijere, raziskovalnega dela in tukaj sem. Ukvarjam se torej z kršenjem človekovih pravic in temeljnih svoboščin v preteklosti in zagotavljam vam, da je tukaj ogromno dela, ne samo za mene, ampak tudi za moje kolege iz študijskega centra za narodno spravo. Je v arhivih, naših arhivih še dovolj materiala, glede na to, da nekateri predvidevajo, da ga je potem partija oziroma potem, ko smo nekako šli iz enega v drugi sistem, kar v 90% uničila, ne? Res je, materiala je manj, kot bi ga moralo biti, ravno zaradi tega uničevanja, ki se je dogajalo še tja v začetku 90-ih let. Torej, že to je grozljivi podatek, ne? Da so se arhivi kurili, da so se skrivali. Jaz celo predvidevam, da bi so še kje na kakšni podstrehi. Če bi bilo vse v redu s temi arhivi, ja, potem, po mojem, jih ne bi odstranjevali, ne? Ja, seveda, gotovo so bili strahljivi dokazi o zločinskosti. Podatki, ki bi marsikoga obremenili. Ampak vendarle, glejte, na voljo je
še kar obsežen arhiv, tako imenovani fond 1931, recimo fond nekdanjega republiškega sekretarijata za notranje zadeve, kjer se da še marsikaj razbrati tudi med vrsticami in to pregledujemo vsakodnevno, bom rekla, sodelavci Študijskega centra za narodno spravo, tudi nekateri drugi raziskovalci in dela je pravzaprav za vse dovolj. In potem ko pa se bodo odprli še recimo tako imenovani zvezni arhivi v Beogradu, in jaz upam, da v, bom rekla, pristopnih pogajanjih Srbije k Evropski uniji bo ponovno odprto tudi to vprašanje, kljub vsemu. Takrat pa mislim, da se zna tudi marsikaj še znajti na naših mizah in v naših knjigah in v naših glavah. Nekateri zgodovinarji, s katerimi sem govoril, ki so že bili v beograjskih arhivih, pravijo, da je tam še marsikaj tistega, kar je bilo v Sloveniji uničenega. No, seveda. Ni se dvojno uničevalo, tako v Sloveniji kot v Beogradu. Niso imeli posod roke dovolj dolge, ne? To je ena razlaga, seveda druga razlaga, za katero pa recimo, da je tudi možno veljavna, da so pač nadzorovali drug drugega, to je jasno. Uh-huh. A ne? In na tak način so imeli seveda sami uslužbenci UDBE, OZNE, KOS-a, kakorkoli hočete že tej zločinske organizacije reči, drug drugega v rokah. To je tudi pojasnilo, zakaj pravzaprav o njihovem delovanju sami tako malo povedo. No, preden greva na druge teme, mogoče v Študijskem centru za narodno spravo le še o treh novih publikacijah, ki ste jih prinesli s seboj. To je prva knjiga, Pričevanje. Ja, to knjigo sta pripravili sodelavki Marta Keršič in Jelka Piškurič in sicer na temelju obiska sodelavk Študijskega centra za narodno spravo v Združenih državah Amerike, v Clevelandu, kjer so posnele odlična pričevanja, torej ljudi, ki so morali zapustiti slovensko ozemlje po drugi svetovni vojni. To je zgodba družine gospe Mire Kosam in gospoda Pavla Borštnika, odisejada teh družin, tudi tragedija teh družin, če hočete. Uh-huh. Ampak vendar jaz bi poudarila, da ravno te družinske zgodbe nam govorijo, naj uporabim izraz kolega Jožeta Možine, o moči preživetja Slovencev in Slovenk. Uh-huh. No, potem imamo pa še Brez prave imenu ljudstva. Ja, ta zbornik znanstvenih prispevkov je pa išel na temelju posveta z enakim naslovom, ki smo ga imeli v decembru 2015. In tukaj so torej različni prispevki različnih avtorjev o, bom rekla, ne pravnih procesih, težko je govoriti o pravu v tistem povojnem času, ampak jaz bi raje uporabila izraz brez pravju, torej brez pravnih procesih na slovenskem v času po letu 1945. Tudi eminentni zgodovinarji, pravniki, ne? Res je. Mnogi so sodelovali v tem zborniku, ne samo zaposleni na Študijskem centru za narodno spravo, ampak tudi druga znana imena, ki se ukvarjajo s tem pomembnim aspektom slovenske preteklosti po letu 1945 oziroma še prej. Uh-huh. In tukaj bi pa seveda rada poudarila, da Študijski center zelo dobro združuje pravzaprav ravno ti dve vedi, tako na eni strani zgodovinopisje, kot na drugi strani pravo. In to je prepoznala tudi Agencija Republike Slovenije za raziskovanje, ki nam je pred nekaj meseci podaljšala raziskovalni program, torej to je zelo pomembno, ki govori o kršitvah človekovih pravic in temeljnih svoboščinah na temelju pravno-zgodovinske ocene. Uh-huh. No, pa še eno knjigo držim v rokah. To pa je v angleščini. Naš zbornik tudi izšel pred nekaj meseci. Mi zelo veliko, kot sem že dejala, sodelujemo z različnimi institucijami, ne samo v nekdanjih komunističnih državah, kot so recimo Poljska, Češka, Slovaška, Bolgarija, Romunija, baltske države,
nekdanja vzhodna Nemčija, ampak sodelujemo tudi z inštituti, kot je recimo, so recimo inštituti na Nizozemskem, v Belgiji, v Franciji, na Islandiji, v Ameriki recimo. In ko gremo recimo na kakšno mednarodno konferenco, ko imamo mednarodne stike, je zelo pomembno, da tem ljudem pojasnimo, kaj se je pravzaprav dogajalo v preteklosti na slovenskem ozemlju. In ena taka imenitna predhodnica te naše knjige je bil leta 2008 v času slovenskega predsedovanja Evropske unije izdan zbornik. In sedaj po recimo dobrih 10 letih, malo manj, no, smo presodili, da je pa čas za neko novo publikacijo, kajti gledajte, v 10 letih smo že marsikaj raziskali, marsikaj pojasnili. No, in prav o tem, kar ste tudi prej uvodoma govorili, da se zgodovina ves čas razvija, da se v arhivu kaj najde, pride kakšen pričevalec, ki je še živ v tistih dogodkih. So pa nekateri mnenja, da pa vi zgodovinari na nek način potvarjate, spreminjate zgodovino, pa predlagam, da prisluhnemo, kaj je ob neki priložnosti povedal predsednik zagorskih borcev Miloš Prosenc, češ da opaža, da v Sloveniji nekateri spreminjajo zgodovinska dejstva. Pa prosim, da si to ogledamo, pa boste potem mogoče lahko pokomentirali. Prosim. Drugače pa smo se veliko informirali in ukvarjali tudi s tem, kaj se dogaja v naši družbi z odnosom do narodno-osvobodilnega boja. Mi recimo sami ne delimo nič več ljudi po ločnicah druge svetovne vojne. Ampak doživljamo pa to, da se pri nas skuša spreminjati zgodovinska dejstva in da se to kar na veliko počenja. Najbolj na udaru je seveda narodno-osvobodilni boj. O njem se pojavljajo razne laži, neboloze, stereotipi, ki ga skušajo popolnoma razvrednotiti in ljudi prepričati, da partizanski boj ni vreden nekega spoštljivega spomina. To je eno, poleg tega smo pa zelo užaloščeni in se zelo, zelo prizadeti zaradi tega, ker se hkrati s tem, ko se spreminjajo zgodovinska dejstva o NOB-ju, nekako kar naprej upravičuje sodelovanje z okupatorjem in se ga upozdiguje v domoljubno dejanje. To je škoda, veliko škoda, ker po tej poti zelo težko sodelujemo in zelo težko pridemo do enotnosti, kar bi bilo pa potrebno v današnjih zelo zapletenih družbenih razmerah doma, po svetu in seveda tudi po Evropi, ki išče nov kompas v svoji perspektivi. Skratka, mi delujemo dobro, odzivali se bomo tudi na nepravilnosti, odzivali se bomo na nadaljne pačenje partizanske zgodovine, ne bomo se kar tako pustili. No, to je en vidik. Ne? Kako vi kot zgodovinarka gledate na te besede? No, seveda, mnogo ljudi govori o tem tako imenovanem nespreminjanju zgodovinskih dejstev, kar je stališča zgodovinarja seveda pravzaprav smešno in popolnoma nezgodovinsko, popolnoma nestrokovno, ker zgodovina je v svojem bistvu sprememba. Torej, edina stalnica zgodovinopisja je sprememba. Ne vem, kako pa bi bilo, če bi zdaj le v tem trenutku še kar naprej trdili, da je zemlja ravna. Ne? In zgodovinar je zavezan k temu, da išče nova dejstva, če hočete, kot gospod to imenuje, oziroma nove vire, tako pisne, ustne, druge oblike virov, razno razne. In na temelju teh virov potem pride do nekih novih spoznanj in potem interpretira ta nova dejstva, kar je pa seveda nujno v vsakem primeru nekaj, če daš svojo osebno noto. In že meni tako ljub zgodovinar Mark Bloch je rekel, da pravzaprav popolnoma objektivnega zgodovinopisja ni. Vedno daš nečemu, kar ti sam napišeš, neko svojo osebno noto. Na drugih zgodovinarjih, ki se recimo ukvarjajo s podobno materijo, pa je, da v nekem
znanstveno-raziskovalnem dialogu, v neki strokovni govorici, potem pravzaprav razčistimo, kaj je tisto, kar je res, kaj pa je tisto morda, kar ne sodi tja, ampak lejte, ravno ta dialog jaz v slovenskem zgodovinopisju zelo pogrešam. Mi smo na študijskem centru organizirali leta 2011 okroglo mizo ravno o slovenskem zgodovinopisju in povabili, bom rekla, zgodovinarje, če hočete, da temu rečem tako, z vseh ideoloških polov, ampak odziva žal ni bilo in to opažamo pravzaprav vsa leta našega delovanja, torej ni želje po nekem dialogu ali pa je bojazen pred tem dialogom in nasplošno lahko to svoje opažanje razširim na celotno slovensko družbo. Vključno z, bom rekla, mainstream ali večinskimi mediji. Vse, gospod je govoril tudi o narodnoosvobodilnem boju. Kako pa vi gledate na ta upor proti okupatorju? Glejte, v času druge svetovne vojne je bilo na slovenskem več procesov. To moramo nekako imeti v zavesti. Bila je okupacija, bila je, bom rekla, kolaboracija, bila je državljanska vojna, bila je revolucija. In ti procesi so se med sabo seveda zelo prepletali in še nečesa ne smemo pozabiti, da situacija na slovenskem ni bila enovita. Pač pa so bile velike razlike od Primorske do Ljubljanske pokrajine, ki je bila okupirana od Italijanov, pa Gorenske in Štajerske, ki sta bili pod zelo hudim okupacijskim režimom Nemcev, Madžarska, ki je bila pod, oziroma, pardon, Prekmurje, ki je bilo pod Madžari, tako da situacija je bila ekstremno različna in tisti, ki vse skupaj daje na isti imenovalec, seveda, bom rekla, ne da nima pojma, ampak morda to dela s kakšnim skritim namenom. No in tudi v marsikateri od teh publikacij je tudi zapisano, koliko oboroženih skupin je bilo, ne, v času napada Hitlera na Jugoslavijo, recimo, ne, v Sloveniji, ogromno nekih vojska, ki so se potem nekako, nekateri ja, nekateri ne, združili v famozno, takrat 26. aprila ali pa 27. aprila v OF, čeprav še pred je bilo nekaj drugega, ne, in veliko se je v teh dneh praznovalo, ampak krati se pa pozablja tudi to, ne, da je bil pa Tiger pri nas na Primorskem, ki pa je 13. maja 41. sploh prvi, ne, imel spopad z okupatorjem na slovenskih tleh. Ne. Kar se OF tiče, seveda mi praznujemo takrat dan upora proti okupatorju, ne, to je pač državni praznik zdaj, ja. Ampak 27. aprila se pač ni zgodilo nič. Ta sestanek, kot pravite vi, različnih skupin, jaz bi raje rekla mnogih prostih strelcev, ki so bili zraven. Ne? Se zdaj ugotavljamo recimo, da tudi sokoli sploh niso bili zraven, kajti recimo Josip Rus, ki naj bi bil predstavnik sokolov, je bil že pred tem izključen. Torej, ni predstavljal sokolov in tudi recimo doktor Grdina Igor, znameniti slovenski zgodovinar, pravi, da Edvard Kocbek ni bil krščanski socialist, ampak je bil personalist, recimo. Tukaj je še ogromno vprašanj odprtih. Sestanek se je zgodil 26. aprila, ni nobenih zapiskov, plus tega seveda ne moremo govoriti o neki osvobodilni fronti, ker je bila ta združba pač orientirana proti imperialistom, Angležem, ki so bili takrat strani komunistov, percepirani Angleži, Američani, Francozi, če hočete, a ne, skratka, kapitalisti. A ne. Komunistična partija Slovenije, ki je takrat ustanavljala to fronto, je bila pač pod okriljem sovjetske komunistične partije, pod okriljem mednarodne komunistične združbe Kominterne imenovana, ki je bila takrat še tesno zlizana s Hitlerjem. Konec koncev je bil v veljavi podpisan pakt med Stalinom in Hitlerjem in
v veliki meri je Sovjetska zveza s svojimi zalogami, energetskimi viri pomagala Hitlerju, da se je oborožil. No, pa še nekaj zgodovinskih virov se je v zadnjem času pojavilo, da je šlo celo za nekaj skupnih praznovanj v 1. maju, ne? Takrat 41. Tako v Zasavju, pa še marsikje drugje, ne? Torej, tako komunistov kot nacistov. Ne? Res je, pojavljajo se fotografije, pojavljajo se pričevanja in to je tisto, kar je zgodovina, se spreminja glede na vire, ki prihajajo, pa dokazila. Ne? Res je, kar se pa 13. maja tiče, ja, glejte, Tiger, tudi gori, o njem smo na študijskem centru za narodno spravo veliko že, bom rekla, predebatirali, organizirali različne prireditve. Ravno lani smo imeli gospod dr. Tatjano Rejec, ženo tigrovskega vodje Alberta Rejca. Gospa je v častitljivi starosti, ampak izjemno bistra in se izjemno dobro spominja tistih dogodkov, o katerih je tudi mož pripovedoval. Nam je marsikaj pojasnila. Torej, Tiger ni bil nobena teroristična organizacija, tako kot je pred leti o tem pisal dr. Igor Lukšič. Ja, ne? Ampak so bili to mladi primorski domoljubi, ki so bili proti fašističnemu nasilju, za katerega pa vemo, da je bilo na Primorskem tudi izjemno hudo to nasilje. Mhm. Ne? In Tigrovci, ki so se 13. maja leta 41 spopadli na Mali gori pri Ribnici z italijanskimi orožniki, so bili izdani od domačina, ki je bil komunist, partijec. Tako, ne? Tako da včasih je treba pogledati tudi na drugo plat. Ne? Ja. No, v tem zborniku monografija znanstvenih prispevkov iz leta, mislim, da dve leti nazaj, v državnem svetu je bilo predstavljeno kar nekaj zanimivih besedil različnih zgodovinarjev, jaz tako dr. Grdina, dr. Janko Prunk, Tamara Kladnik, vi ste nekaj napisali, pa Jože Dežman, Aleš, ima ogromno teh, lahko si to preberete. Je eno zanimivo, jaz upam, da bom videl, če ne, si bom pa pomagal z podajški. V glasilu Komunist v letu je Tito 9. maja 1941, torej 9. maja 1941, podal navodilo pripadnikom komunistične partije. Prišel je čas za nove odločne korake k svetovni revoluciji. Ampak dokler se komunistično gibanje ne polasti oblasti, mora zdrževati dobre zveze s patriotičnimi in religioznimi skupinami. Vsak naš član mora v javnosti nastopati kot borec za demokracijo in svobodo. Nasprotnike je treba odstraniti, zlasti, če uživajo velik ugled. Izdajalci morajo biti brez sodbe likvidirani. Brez sodbe likvidirani. Smrtna kazen je predpisana za slednjo vrsto izdaje komunistične revolucije. Se mi zdi, da te Titove besede, zapisane v časopisu, povedo veliko, ne? Veliko. Tudi potem ja. Razumeš vso ravnanje potem naprej, ne? Vse tisto, kar se je dogajalo v letih 41-42, ko je blizu 1700, mislim, da okrog 1700 Ljubljančanov ali pa tistih okrog Ljubljane pomrlo. To so bili gospodarstveniki, podjetniki, sindikalisti, pripadniki drugih političnih opcij. No, v teh zadevah je zelo dobro pisala kolegica dr. Tamara Griser-Pečar v svoji knjigi Sijajni razdvojeni narod. In ona tam dobro opisuje, ne, da že jeseni 1940. leta so komunisti na eni svoji konferenci ugotavljali, da pač bodo šli v boj proti Nemcem samo v primeru, torej, da se bo takrat izvršila revolucija. Če se bo začela vojna, se bo začela tudi revolucija. Ne. Torej, oni so se načrtno, bom rekla, pripravljali na revolucijo in pred nekaj tedni sem imela v gosteh enega profesorja, z ene ljubljanske fakultete, ki se ukvarja z sokoli.
in ugotavlja, da so recimo v to organizacijo že pred vojno načrtno komunisti penetrirali svoje mladince, da so delovali v trojkah, torej so vedeli, seveda po navodilih verjetno iz Sovjetske zveze, da mora biti človek fizično močan, če hoče izvajati likvidacije in tako naprej. In te likvidacije, kot ste zdaj sami ugotavljali, so se začele dogajati v Ljubljani že zelo kmalu po okupaciji, že od poletja 1941 so vosovske likvidatorske trojke začele pobijati po Ljubljani, pa ne samo, bom rekla, znamenite oziroma pomembne ljudi, kot so bili, ne vem, takrat recimo Ban, dr. Marko Natlačen, pa znameniti teolog, dr. Lambert Erlich, ki se je zauzemal za samostojno Slovenijo, med drugim. Ampak tudi čisto navadni ljudi in celo ne ženske, ne samo ženske, ampak tudi recimo 9-letno deklico, pa 2-letnega dečka. In podatki sodelavca dr. Damjana Hančiča, ki je napisal knjigo o nasilju, revolucionarnem nasilju v Ljubljani, ki jo je predstavil tudi na ki jo je predstavil pri vas, ja, kažejo, da od poletja 41, tam nekje do približno poletja 42, je bilo v Ljubljani likvidiranih strani VOS-a, torej te udarne partijske pesti, 88 Slovencev in 8 tako imenovanih okupatorjev, ampak od teh 8 so bili samo 3 italijanski vojaki. Podatki govorijo sami zase pravzaprav. Torej ni šlo za toliko za boj proti fašističnim okupatorjem Ljubljane, ampak je šlo predvsem za čiščenje ljudi, ki so bili na tak ali drugačen način na poti partiji. Zgovorne so bile, če se vrnemo nazaj na Tita, ne, tudi njegove besede o Ljubljani, kako je treba vsem preprečiti, da bi šedaj videli, ne, izdajalcem recimo, ne, da šedaj videli sonce, prelepe gore in tako naprej. In to se je potem dobesedno, po njegovih besedah, udejanilo in prizadelo ogromno število prebivalcev takratne Slovenije, sorodnikov in vseh ostalih. Pa kljub temu, dan danes se na njega gleda, ne vem, spoštljivo. Kljub temu, da je ustavno sodišče bilo jasno, ko je prepovedalo imenovanje, poimenovanje ene izmed ljubljanskih ulic po Josipu Brozu Titu. V primeru poboja političnih nasprotnikov, pa ne samo političnih nasprotnikov, tudi tistih, ki so bili popolnoma nedolžni, ženske, starci, otroci, mladostniki, je šlo seveda po mojem mnenju za eno obliko genocida, če hočete temu reči, policit ali politicit, torej čiščenje političnih nasprotnikov, domnevnih političnih nasprotnikov, tistih, ki bi lahko to postali. In v Sloveniji seveda se soočamo za več kot 630 morišči, z številko več kot 15 tisoč pobitih, ki seveda pravzaprav še danes nimajo miru v tem smislu, da bi počivali v označenih grobovih, da bi se jih lahko spominjali na nek civilizacijski način. Torej, pri nas se še vedno potekamo na tem področju. Obstajajo. In huda jama je tak močen simbol te bom rekla, slovenske zadrege. Ampak glejte, to je samo ena raven dogajanja. To je tisto, kar vidimo, spet bom rekla, v večinskih medijih, kar poslušamo od naših političnih predstavnikov, zlasti v zadnjem času. Na drugi strani, pod tem površjem, pa brbota ena ogromna številka Slovenk in Slovencev, ki recimo vse tja do leta 90 niso smeli žalovati, niso smeli govoriti, morali so molčati. In se mi zdi, žali Bog, da se spet vračajo eni taki čudni časi, ko se ljudje ponovno bojijo o tem govoriti. Zdaj, če rečeva, da je bila tista tako imenovana spravna maša v Kočevskem rogu samo simbolno začetek nekega spravnega dejanja, o njej bova še govorila. Ja, tako.
se zdaj spet nekako ta vrata, ki so se zdela odprta, spet zapirajo. In eden, bom rekla, od teh simbolnih znakov zapiranja je ponovno čaščenje diktatorskega vodje jugoslovanskega režima po drugi svetovni vojni. Češ, se je bil frajer, ne? No, glejte, se je celo Američane prinesel na okoli, ne? Pa so prišli vsi na njegov pogreb. Seveda, s tem kažemo pač neke vrednote, ki pa niso ravno imanentne Slovenkam in Slovencem. Bom rekla tako malo, oprostite izrazu, po balkansko, kako nekoga nadmudriti. Govorili ste o spravi. Ja? Ko smo okrog velike noči v tem studiju gostili pomožnega ljubljanskega škofa, dr. Antona Jamnika, ki je bil dolga leta tudi tajnik nadškofa Alojzija Šuštarja, o njem je napisal knjigo in se prav dobro spominja tiste takrat spominske slovesnosti, ne spravne slovesnosti, kajti on je takrat v oddaji dejal, ne, spraviti bi se morala predstavnik nove slovenske zaveze na nek način, pa na drugi strani predsednik borcev, da bi šlo za pravo spravo. Tako pa sta si v roki segla predsednik takratnega predsedstva Slovenije, Milan Kučan, in nadškof Šuštar, ne. Torej, so nekako kar povedali, ne, vi v cerkvi ste bili pa na drugi strani. Ni res, ne? Ne, sploh ni res, seveda ne. Veliko duhovnikov je sodelovalo tudi na strani partizanskih enot. Veliko duhovnikov, tudi na Primorskem recimo, je zaradi grozot fašističnega režima sodelovalo s partizani. Tako da ni enovite slike, še enkrat poudarjam, ni enovite slike za slovensko ozemlje. A ne? Seveda, zdaj tukaj lahko razpravljava o vlogi škofa Rožmana, ki je spet na temelju zgodovinskih dejstev posredoval za stotine in stotine ljudi, ki so jih Italijani zaprli, recimo med drugim tudi za narodnega heroja Toneta Tomšiča. Ne? Dokazi obstajajo. Ne? Kako pravzaprav je škof Rožman na nek način imel hude notranje boje, ko je želel reševati Slovenke in Slovence pred fašisti. Ne? O tem je veliko pisala kolegica dr. Grisarjeva. Ampak je bil po vojni vseeno na lažnem procesu, ne, političnem procesu, obsojen in pač njegova usoda je bila kar precej kruta. No? Pa usoda velikega števila duhovnikov, ki so jih po vojni zaprli, obsodili, cele ekspertize obstajajo na to temo. Ne? Seveda zdaj, kar se pa sprave tiče, ja, je pa o tem ogromno napisanega v Sloveniji, v tujini, to je zelo kompleksen proces. Kompleksen proces in sprava ne more biti samo ena spominska maša. Nikakor ne. To je morda samo simbolno. Ne? In jaz sem pripričana, da takrat seveda nadškof Šuštar je imel najboljše namene. Najboljše namene. Ampak seveda, komunisti so zelo zviti, to nam skozi zgodovino zelo dobro in vsakodnevno dokazujejo. In spet so poimenovali eno zadevo z nekim nepravim imenom in s tem zakrili njeno bistvo. Sprava je pa proces. In tukaj mora sodelovati tako pravosodje, kot zgodovinopisje, izobraževanje, politika, politična kultura vsakega od nas. In šele potem lahko govorimo o nekem spravnem procesu, ampak temelj za ta proces je pa delovanje pravne države. Torej, pravna država mora delovati, mora stati. To je predpogoj. Če pravne države ni, če smo priče neki skrivenčenosti pravosodja, potem seveda težko govorimo o tem, da bomo dosegli neko pravico, resnico in spomin, ki so pa v bistvu cilj spravnega procesa. Veliko je bilo po vojni teh izvensodnih pobojev, veliko je bilo teh montiranih sodnih procesov. Ljudje so na nek način vedeli, kaj se dogaja, pa vseeno niso se uprli. Zakaj? Zato, ker je bil ta državni aparat, represivni aparat
tako močan, ker so bila ušesa povsod, oči povsod. No, gotovo tudi to, kar ste sedaj našteli. Bili pa so neki poskusi, recimo temu rečeva upor. Kolegica dr. Mateja Čoh-Kladnik je pisala o teh, recimo, Matjaževi vojski, križarjih in tako naprej. To so bile neke skupine, recimo zlasti na Štajerskem, Slovenske Gorice, ki pa jih je UDBA penetrirala in potem seveda polovila in večinoma pobila. Totalitarni sistemi, kot je bil pa recimo komunistični na Slovenskem, pa na, v Jugoslaviji po drugi svetovni vojni, pa temelijo na nasilju, temelijo na nasilju, temelijo na močni vlogi vojske, policije, represivnega aparata, tajne politične policije je bila izjemno močna, ne? In ko bereš ti recimo dokumente, ko proučuješ vire, vidiš, kako so pravzaprav držali ljudi v strahu, v šahu, koliko je bilo nadzora, kako so recimo v okviru družin, celo družinski člani nadzorovali drug drugega. To so grozljive stvari, kako gre totalitarizem na polje osebnega, intimnega. Ne? Kako celo žena nadzoruje moža in obratno. Ne? To so grozljive zadeve. To je res zlo, personificirano zlo. No, prej ste že omenili Kocbeka, ne, on je bil eden tistih, ki je bil praktično najbolj nadzorovan, ali pa pisatelj Boris Pahor, pa mnogi, mnogi drugi, ali pa mogoče množica teh žensk, če se žensk dotakneva, ne, ki so bile nekoč pripadnice komunistične partije, pa so potem zaradi različnih razlogov se oddaljile od nje, recimo kot Angela Vode. In kako je ona trpela potem v Reichenburgu, v Brestanici, v teh ženskih zaporih, pa praktično nikoli bila rehabilitirana, ne? Ja, res je. No, njena usoda je zelo zgovorna. Ne? Ona je protestirala proti paktu Stalin-Hitler in je bila zato izključena in potem utrpela... Iz partije, ne, izključena. Tako, izključena iz partije, utrpela hude posledice. Tako da njena zgodba je zelo zgovorna, ampak takih Angel Vode je bilo kar nekaj. In te usode, sveja, moramo odkrivati pa te žrtve totalitarizma, pa, ne, seveda. Trpeli v Dahovo, potem pa v naših tako, zaporih. Tako. Pa Goli otok, ne, to, ja. Kar se pozablja, dosti krat še kdo reče, dan danes, ne, dobro bi bilo imeti spet Goli otok. Ne vem, jaz si za takšnega mislim, da ni nikoli pribral nobeno pričevanje, kaj se je dogajalo na Golem otoku. Ja, ljudje včasih nikomor pač v jezi mnogo govorijo, ampak o teh stvarih je treba se racionalno in skladno glavo in z nekim znanjem, z nekim vedenjem razpravljati. Ne. Bog ne daj, da se še kdaj ponovijo te totalitarni sindromi, totalitarni režimi. Ampak pri nas so se dogajali procesi, tudi Orwellovo leto proti Agopu Stepanjanu in ostalim Bolgarom pa drugim glasbenikom drugih narodnosti. Ogromno se jih takrat na montiranem procesu spravili v zapor. Tudi nekateri, ki so še se zdaj na visokih položajih, tako v sodstvu kot v politiki, se jim ni nič zgodilo ob tej krivični sodbi žrtvam, ne, na nek način. Ja. In zakaj je naše pravosodje takšno, kot je? Tudi zaradi tega, ker ni bila nikoli izvedena tista prava ilustracija, da tisti, ki so krivo sodili, ki so sodili mimo vseh človeških norm, ne bi pač smeli potem več opravljati te službe. V vseh postkomunističnih državah je bila, sploh na področju pravosodja, izvršena lustracija. Torej, neka oblika, neke odstranitve iz, bom rekla, javnega, političnega, strokovnega življenja ljudi, ki so dokazano kršili človekove pravice in temeljne svoboščine. Ampak, tako na Poljskem, kot v Nemčiji, kot na Češkem, in da ne bom naštevala vseh držav, imajo več arhiva, več gradiva tajnih političnih policij, kot pa imamo to v Sloveniji. In zato, tudi zato, pri nas ni bila izvršena lustracija.
Čeprav je tako imenovana Pučnikova klauzula v zakonu o trajni sodniški službi, da pač tisti, ki je kršil človekove pravice, ne sme dobiti te trajnega sodniškega mandata, ampak pri nas se to nikoli ni in se ne upošteva. In tudi zato je stanje v slovenskem pravosodju takšno, kot je. Ker se znanje prenaša iz roda v rod naprej, kako... Ja, pa se ne gre za znanje, ampak bolj za ta totalitarni refleks. Uh-huh. Tako imenovano pravosodje, justica, če hočete, ki pa seveda ni bila justica, ampak je bilo krivo sodje, nepravo po letu 45, o čemer mi mnogo pišemo v naših knjigah na temelju dokumentov, uh-huh. seveda. Ne? Ne moramo reči, da je bila to demokracija. Da je bila to tretja veja oblasti, kot je to v demokratičnih družbah, kjer imamo tri veje oblasti, zakonodajno, izvršno in sodno. Seveda v Sloveniji ni bilo po letu 45 demokracije, ni bilo demokratičnih volitev, ni bilo demokratične zakonodaje, demokratične izvršne oblasti, kaj šele demokratičnega pravosodja. Smo ob prazniku konca druge svetovne vojne. To je bil za mnoge srečen dogodek, konec vojne, zmaga nad nacifašizmom, ampak v Sloveniji po marsikaterih sorodnih, recimo komunističnih državah, se je začelo pa drugo obdobje, druga represija. Ni bilo prave svobode. Ja, to, težko, ali pa celo nemogoče govoriti o svobodi, če en nedemokratični režim, kot je bil recimo recva nacizem, zamenja drug nedemokratični režim. Ne. To recimo o tem je tudi dr. Ljubo Sirc pisal. Na mesto gestapa je prišla jugoslovanska tajna politična policija OZNA oziroma kasneje UDBA. Ne. En totalitarizem se je samo prevrnil v drugega, nič drugega. Dotedanja nemška koncentracijska taborišča, kot je bil recimo Šterntal, danes Kidričevo v bližini Ptuja, so samo spremenili v komunistično koncentracijsko taborišče. Ne. In takih primerov je na Slovenskem. Ali pa Petriček, ne, ali pa Petriček recimo. Groza? Ne. Groza od groze, ja. Tam se je potem nadaljevalo uničevanje ljudi. Ljudje so bili in so za totalitarne režime, se sva ravno pregovorila, da so še vedno v svetu. Ne? Samo potrošni material, nič drugega. Samo zidaki, cegli po domače, če hočete. Ne? Torej, osnovnega spoštovanja človekovega dostojanstva v vseh totalitarnih režimih ni. Ga ni. In pravi demokrat, pravi človek mora obsoditi vse tri, seveda, oziroma tudi še kakšnega drugega, ne, mogoče ISIS, ne, totalitarizem. Tako. Ne? Mi lahko govoriva o različnih usodah, različnih zgodbah, številke, lahko primerjava, ampak bistvo totalitarizma je pa vedno enako. Uničiti človeka, uničiti njegovo človekovo dostojanstvo. In to mu je dobro uspelo, ne? To mu je dobro uspelo. Vsem trem. Tako, na nek način, z vsemi posledicami, ja, ki pa jih seveda čutimo še danes na svoji koži. Kaj vas čaka še v letošnjem letu v Študijskem centru za narodno spravo? Bo spet kaj, kmalo kaj šlo? Mi pripravljamo, kot sem že dejala, novo publikacijo na temelju posveta v Škofji Loki, mednarodnega posveta na temo človekovih pravic, ravno ob dnevu človekovih pravic, ob 10. decembru. Uh-huh. Potem bomo pripravili v drugi polovici leta kar nekaj posvetov. Recimo, želimo obeležiti na nek način tudi našega znamenitega rojaka dr. Ljuba Sirca, ki je lani preminil. Ja. Ampak imamo še ogromno gradiva o njem, njegovega gradiva in mislim, da bo to tudi ena taka, bom rekla, to gradivo bo en dober material za nadaljne raziskovanje. Skratka, nekaj se obeta v mednarodnem prostoru, veliko stvari se dogaja vsak dan, ljudje se oglašajo, ki bi
kljub temu strahu, o katerem sem govorila, da se spet plazi med nas, še vedno bi želeli govoriti. Marsikdo bi želel tik pred smrtjo povedati svojo zgodbo in to so za nas zelo dragocene zgodbe. Posebna zgodba so pa celice, zaporniške celice komunističnega režima na Beethovnovi 3 v Ljubljani med ustavnim sodiščem in parlamentom, kjer so v kleti, hvala Bogu, po zaslugi prve vlade Janeza Janše iz leta 2007 ohranjene in zaščitene kot kulturni spomenik zaporniške celice. In tam noter, kjer se začne zdaj prenova stavbe, bo, upam, v nekaj recimo letih muzej totalitarizma in mi se intenzivno pripravljamo na ureditev tega muzeja, ki je bil zaupan nam v varstvo in za katerega menimo in tudi smo prepričani na temelju mnogih obiskov v teh prostorih, da je še kako potreben, še kako potreben. Tudi sredi Berlina je nekdanje koncentracijsko taborišče urejeno v muzej. Sredi Vilniusa v Litvi, v glavnem mestu Litve, imate tak muzej in mučilnice KGB-ja in to seveda se je dogajalo tudi pri nas. In zato, da bi mladim generacijam sporočili, da naj se kaj takšnega nikoli več ne ponovi in naj se učijo na temelju preteklih napak generacij, ki so bile pred njimi, zato želimo ustvariti ta muzej. No, mi smo pred časom oziroma kmalo po tistem, ko je bil v Hudi jami nekako opravljen simbolični pokop žrtev, ne sicer v Hudi jami. Kako gledate na ta dogodek? Je to to, kar bi si tiste žrtve zaslužile? Jaz si želim, da bi žrtve iz vseh več kot 630 morišč na slovenskem ozemlju pokopali v skladu z nekimi civilizacijskimi normami. To je potrebno, pa ne samo pokop, kjer se le da, kjer je le možno, tudi identifikacija žrtev. To je pa naslednji korak. Vem, da ni enostaven, ampak civilizacijske norme to zahtevajo. Ni enostaven, to se očitno kaže iz leta v leto, ampak če gremo v sosedno državo, v Bosno, Srebrenico, so pa pri tem zelo uspešni. Zakaj je tam uspešni? Zato, ker ni tako dolga doba. Ali tudi še zaradi česa drugega? Menim, da bi se seveda, če bi bil interes in bi moral biti interes, morale o tem dogovarjati tako slovenska vlada, kot hrvaška vlada, kot vlade drugih nekdanjih jugoslovanskih republik. Kajti na slovenskem ozemlju ob koncu vojne, po koncu vojne niso izgubili življenja samo Slovenke in Slovenci, ampak tudi mnogo pripadnikov drugih nekdanjih jugoslovanskih narodov. In to bi bil nek, bom rekla, neka skupna civilizacijska zaveza, če seveda imamo namen, če smo resni, če smo kredibilni v tem svojem namenu, da v tem prostoru nekdanje Jugoslavije obdržimo mir. Za konec samo še eno vprašanje ali pa mogoče vaše mnenje. Veliko krat slišimo, pustimo zgodovino zgodovinarjem. Dobro, vi ste zgodovinarka. Ne dregajmo nazaj, gledajmo naprej. Ampak, ne vem, moje mnenje je takšno, ne? Če ne poznaš svoje zgodovine, svojih prednikov, boš kar težko nekako normalno živel, povzgajal svoje naslednike. Ja, glejte, to so taki vzkliki, ob katerih se človek vpraša, kaj pa ima ta človek v ozadju, da tole govori. A veste, ker vsa zgodovina do sedaj, vsa prizadevanja človeškega rodu, če hočete, so dokazala, da človek, da vi in jaz potrebujeva neko informacijo o naju v tem času in v tem prostoru, zato da bova sposobna razmišljati, kaj počneva tukaj zdaj, kaj želiva početi v prihodnje, kaj želiva svojim otrokom in svojim vnukom. Tako preprosto je to. Tako preprosto. Pa tako komplicirano obenem. Po mojem, tako preprosto, kot bi moralo biti preprosto, da se vendarle 13. maj, ko je bil
spomin na prvi upor proti okupatorju na slovenskih tleh v času druge svetovne vojne nekako označi kot državni praznik. Vem, da se naš znanec Vili Kovačič že dolgo trudi, da bi do tega prišlo. Bo. Bi pa mimo grede Bogdaj, da si zasluži ta datum. Slovenci dobili en praznik, lahko tudi upora, če hočete. Sej smo bili skozi zgodovino kar dobri uporniki, da smo preživeli na tem prepihu romanskega, germanskega, slovanskega pa, sveta. Da smo še vedno tu, ne? Da smo še vedno tu, ukoreninjeni. Čeprav nas je zgodovina seveda tepla mnogokrat, ne? Ampak smo tu, smo obstali in prav je, da je nek praznik, seveda, jaz pa mislim, da bi moral biti to praznik, ki bi nas združeval, ne pa delil. In morda velja poseči tudi v zakladnico datumov, ki so nas ob, bom rekla, osamosvojitvi Slovenije združevali, ne? Ker tisto je pa bilo, je pa bil nek proces, ki je pa vendarle večinsko poenotil Slovenke in Slovence. Okay. Hvala za obisk v našem studiju. Zagotovo, glede na to, da lepo sodelujemo z vašim centrom, ki ga vodite, da boste še kdaj naša gostja. Hvala lepa tudi vam in seveda vsem gledalkam in gledalcem ETV. Hvala za pozornost tudi v mojem imenu in srečno.